Kamishibai. Si da spaghetti, deve uscirne in sveglia. La stedina costruì l'onez per le vode. Kuharica strese vajn polno pes špageto. Vsi mirno čakajo, da bodo skuhani, le radoživi špaget Žiga se noče pomeriti z špagetovsko sodo. Toliko časa poskakuje, hop, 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 da se reši iz vroče kot popeli. Frc! In že je na pultu. S pulta skoči dol, čez razmetane čevlje, po stopnicah, v predsobo, skozi na pol odprta vrata in že je svoboden. Juhu! Ojoj. Kamenčki, ostri kamenčki ga zbadajo v trebušček, ampak on se ne da, on gre v širni svet. Nenadoma pravi zagleda nekaj rdečega in okroglega. Velik zrel paradižnik. Reče, juhu, špageti, obožujemo paradižnikovo omako. Že odpre usta, da bi požrl to rdeče in okroglo. Ko to rdeče in okroglo pade na kolena, se začne tresti in reče, milost, prosite, nikar me ne navrtaj, tako mlado in sočno sem še. Pred mano je svetla jabočna prihodnost. Kaj? Kaj jabočna prihodnost? Kako? Kako? Žiga špaget skoči na jabolko, jabolko se omakne, spotakne. Zapleteta se in se skotalita po hribu navzdol. Ustavita se šele v otroškem pesuniku. Kdo pa si, če nisi paradajz, reče Žiga. Kakšen paradajz, jaz sem vendar jabolko, plemenito, sočno jabolko, Jonatan. Aha, foj, jabočne čežane pa že ne maram, reče Žiga in se kar strese. Ah, reče Jonatan in ulica se mu vrne, rdeča barva. Skoraj sem se popeškala od strahu. Prepričana sem bilo, da si velikanski požrešen črl. Sveta testenina, jaz pa črl. Jaz sem vendar Žiga špageti gre v širni svet. Oba sva se zmotila, pravi Jonatan. Jaz sem videla v tebi svoj strah, ti pa v meni svojo lakoto. Nikoli ni vse tako, kot je videti na prvi pogled. Živjo zdravo, reče Žiga, jabolko pa mu popeclja v slovo.